Dan po padcu vlade lahko imenujemo tudi dan začetka reševanja slovenske politične in gospodarske krize. V Novi Sloveniji smo tudi pogosto govorili o krizi vrednot. Mislim pa, da je še ena kriza, ki je zajela ves svet in je morda tudi najmočnejša, to je kriza vodenja. In tej krizi smo bili priča ves čas tudi v Sloveniji. In ta kriza vodenja se pojavlja na različnih nivojih, v različnih inštitucijah, od Evropske unije do pri nas pomembnih inštitucij, do vlade in tako naprej. In ker je tako velika kriza vodenja, je tudi velika kriza zaupanja. Ker so državljani bili pogosto razočarani nad politiko, nad vodenjem, nad potezami, zato je v Sloveniji tudi veliko nezaupanja. Veseli me, da se je Državni zbor odločil včeraj tako, kot se je odločil, in s tem so poslanci pokazali, da jim je vendarle več do slovenske države kot do enoletne plače, ki je potem morda niti več ne bi bilo, da o pokojninah niti ne govorimo. Pomagal je tudi pritisk javnosti in tako je tudi prav. Končno se je slovenska javnost prebudila in začela protestirati proti različnim anomalijam ali pojavom, ki se dogajajo v družbi. In tudi ta pritisk javnosti je pripomogel, da poslanci niso manjkali, da se niso izognili odločanju, da so vendarle prevzeli odgovornost nase. Vemo, da imamo tudi krizo z vsem, kar je povezano z državno upravo, s človeškim faktorjem. In zato so propadale banke, zato moramo dokapitalizirati banko, zato propadajo podjetje, zato so nastali tajkuni, torej tudi tukaj se je pojavila kriza vodenje in zato imamo državo tam, kjer pač imamo. Nakopičenih težav seveda ne bo mogoče rešiti z neko čudežno palico ali z neko osebo, ki ima recept za vse probleme. Pomembno je, da bo nova vlada imela zaupanje volivcev in polni mandat za vladanje. Torej, volivci bodo podelili mandat in vsaj začetku ima tista vlada popolno zaupanje in jaz verjamem in upam, da bo naslednja vlada vladala, vodila drugače kot je sedanja. Predvsem pa se mi zdi pomembno, da tisti, ki zmaga, zmagovalec, vedno povabi k sodelovanju tudi poraženca. In jaz upam, da se ne bo zgodilo tako, da bi tisti, ki so bili sedaj poraženi, pa morda prihodnje ne bodo več vladi, pa upamo, da ne bodo delali proti državi z namenom, zakaj bi vam bilo bolje, zakaj bi vi vladali bolje kot mi. Jaz upam, da se v Sloveniji končno vsi zavedamo, da če naslednja vlada bo peljala državo v krizo, bo s tem peljala vse v še večjo krizo. Torej je nujno potrebno večje sodelovanje, boljše vodenje. Seveda pa se bo nova vlada srečevala z nekaterimi sistemskimi težavami, kot je na primer pretirana državna birokracija, o tem nenehno govorimo, zapletenost predpisov, in to otežuje hitro ukrepanje in hitre spremembe. Velika politična razdeljenost, o tem sem že govorila. Potem imamo tukaj sindikate z močnimi socialističnimi načeli, ki pač vedno znova grmijo z istimi poudarki in se pri tem ne zavedajo, da je kapitalizem sedanji red drugačen, da slovensko gospodarstvo tekmuje v globalnem gospodarstvu, da se mi ne povezujemo s Severno Korejo pa s Kubo, ampak da tekmujemo v Evropski uniji, v globalnem svetu, kjer veljajo pač druga pravila, tržna pravila. In zato ne moremo z enakimi načeli delati naprej, kot smo delali v socialističnih časih. In tudi delno ohranjena socialistična miselnost pri samih državljanih. Še vedno premalo podjetnosti,
premalo zavesti, da je vsak državljan odgovoren sam najprej zase, da si najde delo, da nekaj pripomore k družbi in da državna blagajna ni vreča brez dna. In da kredit na kredit zadolževanje ni dolgoročna rešitev za državo in za državljane. Torej, tudi mi državljani se bomo morali spremeniti našo miselnost. Seveda, vse te težave, ki jih imamo, ki so sistemske, bomo morali reševati korak za korakom. In prav tukaj bi pa dejansko potrebovali karizmatičnega voditelja, ki bi mu ljudje zaupali, ki tudi če naredi napake, ki bi vedeli, kakšen cilj ima. Danes sem bila nekje na obisku in ta gospod je imel plakat Nika Vujačiča, se spomnite tega, brez rok in nog, ki s takim navdušenjem govori o življenju, človek, ki premika meje, tako je že naslov plakata, človek, ki premika meje. In tudi to bi res rekla, da nič ni nemogoče. Če človek brez rok in nog lahko velike stvari naredi, tudi naši državi ni brezupno in lahko marsikaj naredimo, seveda korak za korakom in z voljo in z jasnimi cilji. Razrešitev politične krize je prvi korak za reševanje sedanje krize. Predčasne volitve zagotovo začetek reševanja. In takrat bodo volivci pač povedali, komu želijo zaupati to odgovornost. Kredibilna vlada je temelj nadaljnjega reševanja krize. Krizo je treba reševati po korakih. Nova vlada mora najprej odpraviti stvari, ki ne terjajo veliko denarja, lahko pa veliko spremenijo. Vemo vsi, denarja ni, kaj narediti. Poenostavitev administrativnih postopkov je zagotovo ena izmed pomembnih stvari. Vsi poznamo primer Boscarola, ki bo gradil v Italiji, ker v Sloveniji ne more rešiti problemov. In on ni edini, veliko je takšnih podjetnikov, ki ne čutijo podpore države, da bi lahko normalno delali. V zadnjem času sem se srečala kar z nekaj podjetniki, tudi s podjetniško-gospodarsko zbornico, podjetniško-vrtno zbornico, gospodarsko zbornico. Povsod so rekli, se mi nočemo državnih pomoči, mi znamo delati, želimo pa, da država spostavi takšne pogoje, da bomo lahko delali, da bomo lahko tekmovali v globalnem svetu, da bomo konkurenčni, samo to pričakujejo. In mislim, da prihodna vlada, torej v vladi nikoli niso strokovnjaki, samo strokovnjaki, ki bi čisto vse obvladali. Ampak pomembno je, da se v tej državi tudi poslušamo, slišimo, da poslušamo tiste ljudi, ki se z neko stvarjo ukvarjajo, konkretno gospodarstvenike, podjetnike in da iščemo možnosti, kako jim pomagati, da bodo boljši, bolj uspešni, da bodo imeli več delovnih mest, da bodo lahko zaposlovali, da bodo bolj konkurenčni. To je naloga države. S socialnimi partnerji se je potrebno dogovoriti o skupnih ciljih. Tukaj sem že prej omenila sindikate. Zelo idealno je, da sindikati branijo delovna mesta za nedoločen čas. To je idealno. Vemo pa, da takih delovnih mest ni veliko in da jih je čedalje manj. To se pravi, da sindikati zagovarjajo čedalje manjšo skupino ljudi, med katerimi ni mladih, ki že skoraj da ne dobijo delovnega mesta za nedoločen delovni čas. Torej, fleksibilnost, večja fleksibilnost na trgu dela je nujno potrebna in to bodo morali spoznati tudi naši sindikati in mislim, da se bo odprlo s tem tudi več delovnih mest, več zaposlovanja. Zdaj se podjetniki bojijo nekoga zaposliti, ker pravijo, da to je hujše, kot če se poročiš. Če se poročiš, se lahko ločiš, tukaj pa moraš plačati ne vem kakve odpravnine in je težko in zaradi tega se bojijo zaposlovati. Vlada mora delovati povezovalno, pritegniti tudi opozicijo oziroma poražence, kar sem že prej poudarila. Najpomembnejše naloge, uravnotežiti proračun, zmanjšati davčno obremenitev dela, povečati učinkovitost pobiranja že obstoječih davkov, spodbuditi podjetništvo in poznavanje maternega jezika, tujih jezikov, računalništva, sodobnih tehnologij in naravoslovnih znanosti je tudi
znanje o podjetništvu. In tega nam v Sloveniji še tudi vedno manjka in tukaj mislim, da mora šolstvo tudi več narediti. In seveda mlade usposabljati za delo, tudi zato, da bodo podjetni, da bodo sami ustvarjali nova delovna mesta. No, in ena izmed težav, ki jih imamo, je zagotovo tudi pravna varnost. Pogodbe ne veljajo, pogodbeniki se ne držijo pogodb, da iztirjamo svoje pravice preko sodne poti je tako dolga, da jo velikokrat raje opustimo, ker je predraga, pa ne vemo, kdaj se bo rešila, kakšni bodo rezultati, tako da zagotovo povečati pravno varnost in to je tudi eden izmed pogojev, da bodo tuji investitorji prišli v Slovenijo in da bodo se čutili varne, ko bodo tukaj naložili svoj denar določena podjetja. Zdaj tega ne čutijo, poleg tega, da imamo velike davčne obremenitve, tudi ne čutijo, da bi njihova naložba bila v Sloveniji varna. Racionalizirati javno upravo, to tudi vsi vemo. Če bomo poenostavili postopke, verjetno bomo s tem že tudi javno upravo do neke mere lahko racionalizirali. In pa uvesti nujne družbene reforme s konsenzom večine družbenih skupin. Torej s konsenzom, s dogovorom, to je pa spet tukaj, če bomo imeli voditelje, ki bodo razumeli, zakaj so reforme potrebne, kakšni so cilji, potem bodo za seboj lahko potegnili tudi skupine ljudi. Če bodo tisti, ki vladajo na eni strani, sindikati ali pa voditelji nekih družbenih skupin na drugi, potem bo seveda težko izvesti takšne reforme. Tudi reorganizirati morda zavode za zaposlovanje, ki morajo biti le umestna postaja do nove zaposlitve, ne pa končna postaja do upokojitve. Na tem področju mislim, da imamo veliko dela, seveda solidarnost do vseh tistih, ki ne morejo delati, ki so potrebni pomoči, vendar spodbuditi tiste, ki lahko delajo in jih poslati na delovna mesta, kjer so potrebni, kjer je delo. Prepričana sem, da Slovenci še vedno znamo delati, da imamo veliko znanja. Imamo tudi uspešna podjetja. To me zelo veseli. V zadnjem času sem jih tudi na obrtnem sejmu, na kmetijskem sejmu kar nekaj srečala. Ambiciozne ljudi, ljudi z idejami, ljudi, ki imajo podjetja, ki imajo perspektivo, ki imajo znanje. Torej, če bo država opravila svojo nalogo in ustvarjala pogoje, da bodo lahko delali, potem verjamem, da Slovenija lahko spet gre na tisto pot uspešne države, na kateri poti smo nekoč že bili. Seveda tudi državljani bomo morali opraviti svojo nalogo, delati odgovorno, tudi odgovorno voditi tako politične stranke, kot tudi podjetja, odgovorno vodenje, odgovorno podjetništvo. Vse to mislim, da moramo v Sloveniji postaviti na nove temelje in potem verjamem, da je izhod iz krize mogoč, seveda treba bo delati drugače in to na vseh ravneh. Naj nam bo ta Nik Vujačić človek, ki premika meje tudi za zgled. Če je cilj jasen in močna volja, lahko premikamo meje v glavi in tudi v državi.